Dobro večer, spoštovani gledalci, drage gledalke. Se še spomnite preteklega leta? Pred letom dni so v tem času Brežice praznovale 660-letnico mestnih pravic. V Cerkljah so pripravili dan odprtih vrat na tamkajšnjem vojaškem letališču, v Koprivnici so odprli pogodbeno pošto in še kaj. Začetek maja že tradicionalno zaznamuje praznik dela, ki so ga številni pričakali na kresovanjih, no in enega smo obiskali tudi mi. Na predvečer 1. maja so na številnih gričih po vsej Sloveniji zagoreli kresovi in tako pozdravili praznik dela, delavcev in delavskih pravic. Tudi na Trški gori je zagorelo že 30. leto zapored, poklon delavskim vrednotam, opomin na počasi usihajoče delavske pravice, spomin na drugačne čase ali zgolj druženje in nekaj ur na sprostitev. Vse to se je začutilo med ljudmi pred lovskim domom nad mestom Krško. Letos je že 30. tradicionalno kresovanje na Trški gori. Ste se že kdaj prej udeležili? Udeležil sem se vsako leto kresovanja. Tudi gostinske usluge sem imel tukaj gor 4 leta in je bilo zelo veselo in pestro in bolj živahno, kot je pa danes, bi rekel. Zelo bi rekel, da so ljudi bolj umirjeni, ker vseh študira sam, kako bo živo še naprej, ker je zelo, bi rekel, težko življenje v današnjih cajtih. Torej, verjetno so potrebna takšna prijateljska druženja, in ki so polna, bom rekla, neka upanja? Vsekakor, tega vse premalo. Premal druženja, premal medsebojnega spoštovanja, bi rekel. Ker vse gleda, kako bo sam prišel do bogatstva, namesto bi se družili, pa bili bolj razpoloženi in veseli. Delo bi moralo imeti spet svojo mesto. To je praznik dela. Danes je potrebno druženje, pa obujanje vrednot, ki so danes zelo v izginotju. Ne? Recimo prijateljstvo, ljubezen, srčnost, ne? Da pomagaš enemu drugemu. Pa da se družimo, smo veseli. Uživanja, veselje, dobra volja, ljudje, muzika, to. Evo, so pisale. Prvi maj je v vsakem primeru zgodovina. Ne? Prvi maj je v vsakem primeru to. In jaz mislim, da je prav, da se to vzdržuje in da gre to naprej. In da nikoli ne pozabimo na vse te čudovite praznike in na to našo zgodovino. To mislim, da je resnično nekaj, ki so res vrednote naše. Ne? Da na to se ne sme nikoli pozabiti. Srečam, da danes živimo res ljudje lahko kolikor toliko srečno in svobodno, kljub temu, da so tu še nekje težave in službe in mladi imajo probleme, ampak to so naši predniki bili, to so se borili in mislim, da ta zgodovina si resnično zasluži. Da ostane med nami. Absolutno. Letošnje praznovanje je popestrila glasbena skupina Krila z gosti. Obiskovalci so se lahko ob pijači okrepčali še z golažom, poskrbljeno pa je bilo tudi za najmlajše, ki so se razveselili pisanih balonov in sladkih dobrot. Prva pogodbena pošta v Sloveniji je svoja vrata odprla na Zdolah že v letu 2012. V aprilu pa je občina Krško dobila še drugo pogodbeno pošto, tokrat v Koprivnici. Njeno vodenje je prevzel Denis Podlesnik, ki mu pošta pomeni širitev poslovne dejavnosti. V vsaki krizi mislim, da je treba iskati tudi izziv in to je bil sigurno eden izmed razlogov, da smo iskali izziv. Ne? Ukvarjamo se pa z veleprodajo drobnih svečk in repov materijala za cvetličarne. In do sedaj nismo imeli malo prodaje in kombinacija s pošto se nam je dela ena čudovita varianta to združiti. Ker je bilo tudi dostkrat popraševanje po naših izdelkov in zdaj je to prišlo. Se pravi, imamo na eni strani trgovino in na drugi strani pošto. K projektu je aktivno pristopila tudi občina Krško, saj so poskrbeli za ureditev prostorov, pošto pa je pomembna pridobitev tudi za krajane Koprivnice. Ob 660-letnici podelitve mestnih pravic Brežicam so v mestu pripravili osrednje praznovanje z razstavami, koncerti, vodenimi ogledi mesta ter koncertom Big Benda Slovenske vojske.
Praznovanje je v lepem vremenu privabilo številne obiskovalce, ki so imeli pestro izbiro možnosti za spoznavanje z mestom, njegovo zgodovino, dediščino in kulturo. Ob tem so pripravili tudi vodene oglede po mestu. Ogledali si bodo lahko vse te znamenite hiše, predvsem pa tiste stavbe, ki imajo tudi odprta vrata. To se pravi razstava okolnih trgovcih v Brtniki na cesti Prvih borcev 36, Zavod Modra vrata, Slomško dom, Cerkev svetega Lovrenca, Cerkev svetega Roka, Posavski muzej Brežice, razstave na ulici, potem avlo upravne enote, kjer v bistvu imamo tudi razstavo oziroma javni sklad za kulturne dejavnosti pripravil likovne igrarije, se pravi razstavljajo otroci iz celotne brežiške občine in pa tudi iz šole, osnovne šole Dobžan iz Češke, ki je pobratel osnovno šolo Brežice. Tako da je na tako pestro dogajanje, ki se je začelo ob 10:00 in se nadaljuje vse do večera, ko zaključimo z slavnostnim koncertom. Ob obletnici so številne brežiške hiše odprle vrata obiskovalcem, ki so si lahko ogledali tudi tiste kotičke, ki so le občasno na ogled. Letalske akrobacije, padalci, ki z vrtoglavo hitrostjo drvijo proti tlem, helikopter, ki gasi požar, vse to in še več se je ob dnevu odprtih vrat slovenske vojske dogajalo na Cerkeljskem letališču. Dan odprtih vrat pa je bil namenjen predvsem prikazu vojaške opreme in sposobnosti, v Cerkljah je to seveda predvsem letalstvo in dejavnosti povezane z njim. Vojska divja skrbi za bazno vzdrževanje vseh zrakoplovov slovenske vojske, to je helikopterjev in letal. Pri moji eskadrili se izvajajo vsi najbolj zahtevni pregledi na helikopterjih, vse modifikacije, vse pregleda motorjev, sistemov, mehanskih sistemov, elektronskih, električnih sistemov, tako da skrbimo za varno letenje naših pilotov. Poleg različnih vrst zračnih plovil so se obiskovalcem predstavili tudi padalci, tako civilni kot vojaški. Slednji so z izjemno hitrostjo in natančnostjo pri pristajanju poskrbeli za veliko navdušenje med obiskovalci. Naša enota je nekako usposobljena za začetne in nadaljevalne tečaje padalcev slovenske vojske in pa tudi udeležuje se svetovnih tekmovanj tako v civilni sferi kot tudi nacizem tekmovanjih. Se pravi vojaška tekmovanja zastopamo Slovenijo na evropskih in svetovnih prvenstvih. Ja, medalje je bilo že tako, da že nekako jih je težko spraviti na par listov papira in že se tega toliko nabrali, že kar pozabiš malo, koliko je bilo tega. Dan odprtih vrat pomeni tudi možnost še večjega povezovanja z lokalno skupnostjo, saj lahko obiskovalci vidijo tudi tisti del dejavnosti, ki ponavadi niso vidne javnosti. Pestro dogajanje ob tednu vseživljenjskega učenja je v maju zajelo tudi Krško, kjer so se odvile številne prireditve, predavanja in drugi dogodki. Dogajanje je spremljala tudi naša ekipa, ki je obiskala razstavo članov študijskega krožka sodobne slikarske tehnike. Tedno vseživljenjskega učenja poteka pravzaprav v Krškem že 18. leto zapored, tako da smo letos polnoletni po tem koordinatorstvu prireditev tedno vseživljenjskega učenja. Pridružujemo se vse slovenski akciji, promocije vseživljenjskega učenja, tako da v tednu v letos od 13. do 19. maja, tudi izven tega termina, potekajo prireditve namenjene promociji vseživljenjskega učenja, tako pri nas kot po celi Sloveniji v tem času. Koordinacija poteka pod okriljem Andragoškega centra Slovenije, sicer pa prireditve financira Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport in pa pri nas občina Krško. Na Ljudski univerzi smo pa regijski koordinator. Letos smo k sodelovanju povabili 12 partnerskih organizacij, ki sodelujejo s svojimi prireditvami, tako da koordiniramo 40 prireditev v tem tednu in pa seveda Ljudska univerza Krško sodeluje s svojimi prireditvami, letos 6. V letošnjem letu je bil teden vseživljenjskega učenja sicer obarvan z evropsko tematiko, saj poteka Evropsko leto državljanov. Na gradu Reichenburg in v mestnem muzeju Krško pa so v maju že drugo leto zapored potekale konzervatorsko-restauratorske delavnice, na katerih so udeleženci spoznavali strokovno ravnanje z dediščino. Letos se je delavnic udeležilo okoli 20 aktivnih udeležencev, ki so se lahko tudi pridružili restauratorjem in konzervatorjem pri njihovem delu. Tukaj izvajamo dela na kamnitih elementih, torej spoznavamo se najprej seveda z samo tradicionalno obdelavo kamna in pa potem z konzervatorsko-restauratorskimi postopki od čiščenja, dopolnjevanja poškodb.
Ukvarjamo se tudi z apnenimi umeti. Udeleženci so najprej pripravili apneno malto, apneno pročo malto in jo potem kasneje nanašali na zid v treh slojih, od tega prvega šprica do grobega in pa potem zadnji zaključni sloj. Vzdrževalna dela pa so predstavili na Valvazorjevem kompleksu, kjer so sanirali poškodbe, ki jih je naredila voda, posebno pozornost pa so tokrat namenili tudi zunanji ureditvi objektov. Že jubilejno 40. leto zapored so se na območni pevski reviji Pesem Posavja zbrali odrasli pevski zbori iz regije in se predstavili na štirih koncertih, ob jubileju pa so pripravili tudi razstavo na gradu Rajhenburg. Pevski zbori in vokalne skupine se že 40 let zbirajo na pevski reviji. Od prve, na kateri se je predstavilo 9 zborov, je Pesem Posavja danes mnogo obsežnejša, kar dokazuje tudi število zborov, ki se vsakoletne revije udeležijo. Pevska glasba je seveda razvita, zato ker mislim, da prodre prav vsako vas, vsak kraj, kar je prav. V mnogih krajih je to osnovno gibalo kulturnega življenja. Imamo pa tudi nekaj izvrstnih zasedb, ki so pa seveda že presegle meje svoje občine Posavja in tudi meje Slovenije, na kar smo pa tudi ponosni, da imamo tako izvrstne zborovske zasedbe. Tistega lepega dne je naslov predstave kulturnega društva Leskovec, kjer so tokrat predstavili resnejše gledališko delo. Igra je prirejena po istoimenski noveli Cirila Kosmača, za oder pa jo je priredil Srečko Fišer. Zanimivost je morda ta, da je doslej to igro igralo Primorsko gledališče iz Nove Gorice in kolikor nam je uspelo pregledati arhive in pač poguglati, še nobeno amatersko gledališče te igre ni igralo. Odločitev je padla potem, ko sem uspela svoje kolege navdušiti za vsebino, ki mi je ostala iz otroštva, iz mojega najljubšega slovenskega filma, zopet z istim naslovom, Tistega lepega dne. Igra je sestavljena iz 9 prizorov, igralski ansambl pa sestavlja 22 igralcev, ki igrajo 24 vlog. V Krški dvorani v parku so konec maja odprli fotografsko razstavo pokojnega Olafa Lovrenčiča, ki se je v zgodovino Krškega upisal kot kulturni delavec, organizator, fotograf, filmar, domoznanec in prevajalec. Razstavo Olaf Lovrenčič 1922-2005 so pripravili v Društvu ljubiteljev fotografije Krško, kjer je Lovrenčič deloval več kot 20 let. Med številnimi fotografijami je bil izbor za razstavo težka naloga, saj je bil Lovrenčič eden soustanoviteljev fotokluba Krško in tudi zagnan fotograf, pri njegovem delu pa so prevladovali portreti in krajine. Njegov fond je, rekel, trenutno, kolikor se jaz poznam, je črno-belih fotografij, je tam okoli 500, to, kar je ohranjeno, kar še mi hranimo, in pa njih 5000 diapozitivov, ker v kasnejših letih se je potem ukvarjal samo še z diapozitivi in potem, ko je prišel iz, rekel, te umetniške fotografije, je prišel potem na to dokumentarno, kjer je pač bolj sledil razvoj kraja. Razstavo Olafa Lovrenčiča so sicer postavili v sklopu vsakoletnih Blaževih dnevov. Podobe spomine je bil naslov razstave akademskega slikarja Rajka Čubra, ki je v Lamutovem likovnem salonu galerije Božidarja Jakca v Kostanjevici na Krki na več kot 70 platnih upodobil svoj umetniški razvoj od začetka slikarske poti do danes. Tokratna razstava Rajka Čubra je nekaj posebnega, saj se je od prejšnjih postavitev precej razlikovala. Vsekakor je čast in to prvič v Kostanjevici, čeprav živim zelo blizu, so me pač povabili relativno pozno. Tokratna razstava Rajka Čubra je nekaj posebnega, saj se je od prejšnjih postavitev precej razlikovala. Gre za en dnevnik, v bistvu moj življenjepis, ki je strnen v eno sliko, sicer je sestavljeno iz 70 posameznih platen, in sinopsisem pregled dosedanjega mojega življenja. Upam, da mi je uspelo, da je pač prostor poudaril tisto, kar sem hotel sam namalati in izraziti. Otvoritev razstave Rajka Čubra so dodatno obogatili še njegovi prijatelji, zasedba Demolition Group, ki so dogodek tudi glasbeno popestrili v svojem prepoznavnem stilu.
Že deveto leto zapored je v maju potekal tudi mednarodni folklorni festival Slow Folk, ki je tudi tokrat privabil nastopajoče in goste tako iz Slovenije kot tudi iz tujine. Pobudnik festivala je novomeška folklorna skupina Kres, ki so se ji pridružile še nekatere druge folklorne skupine iz Slovenije, na festival pa vsakoletno povabijo tudi goste iz tujine. Vsako leto povabimo 4 skupine iz tujine. Trudimo se, da bi bile skupine čim bolj raznolike. Letos jih imamo iz Romunije, iz Italije, iz Srbije in še dodatna skupina je iz Slovaške. Pestrost, glasba, kultura, predvsem to. V sklopu festivala Slow Folk se je zvrstilo kar nekaj nastopov folklornih skupin, ki so se predstavile občinstvu. Vsaka skupina je tako nastopila približno 10-krat na različnih krajih po Sloveniji, kjer festival poteka. Tako so nastopili v Novem mestu, v Račni pri Grosupljem, v Ljubljani, Šentvidu pri Stični in seveda tudi v Posavju, kjer so se folklorne skupine med drugim predstavile tudi na Mostecu. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je bil sprehod skozi dogajanje v maju 2013. Prihodnji mesec pa se bomo spomnili, kako smo preživljali junijske dni preteklega leta. Do takrat hvala za pozornost in nasvidenje.